predstavljam vozilo Kia Stonic z 113 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb, ima pa nekaj površinske korozije. Zadaj levo. Vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana in še zadaj desno vzmet in blažilnik v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj je brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pnevmatika je leto izdelave 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano, pnevmatika ima 5 mm profila. Odbijač zadaj ima nekaj površinskih praskic. Platišče zadaj desno nepoškodovano, pnevmatika ima 5 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pnevmatika pa ima 5 mm profila.